Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Ja, ko nas karkoli, recimo pesti, naj si bodo to bolečine ali pa kakšne druge težave, bi radi ozdraveli čim prej. Radi bi poiskali nekoga, ki bi lahko pomagal praktično takoj. No in marsikaj, pri marsikateri stvari se da ravno pomagati z manualno terapijo. Ponavadi jo povezujemo s bolečinami križa, hrbtenice, recimo morda še ramen, sklepov, drugih in podobno. Malo manj pa vemo, da z manualno terapijo lahko tudi zdravimo notranje organe. No in več o tem nam bo povedal naš gost v studiu, to je Nikolaj Grišin, doktor medicine, specialist nevrolog in specialist manualne terapije. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Glejte, v Slovenijo ste prišli iz Rusije. Mi dejansko tudi povezujemo, pač Slovenci, kolikor mi je bolj ali manj znano, ravno manualno terapijo z rusko tehniko zdravljenja. Namreč pri nas tega šolanja ni mogoče opraviti. Kako pa je to pri vas? Pri nas mi imamo takšne posebne študije za izvajanje osteopatije in za izvajanje manualne terapije. Pri nas lahko čisto manualno terapijo izvajajo samo strokovnjaki, которые шли в такшные школы. Я тоже понаваді доктори, я неврологи, альпа ортопеди со спеціалізацією по неврології. In recimo, kakšne stvari vse potem lahko z manualno terapijo zdravite, da greva na to? Мануальна терапия – то je vrsta ročnih tehnik. S pomočjo rok lahko narediti marsikaj. Samo to, da na začetku treba malo pogledati in zdiagnostirati določene težave. In takrat, ko sem napisal svoje knjigi, ena iz knjig, katera govori o statiki telesa. Ja, v tistej knjigi tudi pišem, da statika telesa to je isto kot statika stavbe, katera stoji na določenem temelju, to je medenične kosti, kasneje imamo zidovi, to je mišice, in kasneje imamo streho, to je lobanja. In zelo pogosto ljudje povezujejo probleme glave samo po sebi. Nič po sebi ni dogaja v našem telesu. Vse je namensko usmerjeno. To pomeni, če imaš skrivljeni spodnji del, potem pa zašteka zgornji. Če imaš zgornji problem, potem pa sigurno imaš kje v sredini. In danes bomo spet govorili o določenih prostorah in utisnitvah, katere povzročajo večino telesnih bolezni. Внутренних органов. Внутренние органы je внутри нашего телеса. Их не видят от зуной, vendar oni so. In sigurno, oni vplivajo na naše počutje in oni govorijo z nami. Ja, notranji organ, želodec, črevesje, vedno sporoča nam nekaj, naše glave sporoča svoje nezadovoljstvo. In mi sigurno zdravimo tiste organe, mogoče z določenimi zdravilami, mogoče z določenimi zeliščami, vendar včasih sploh ne upoštevamo telesne stavbe. Telesna stavba je zgrajena po principu kostnih različnih delov. To je medenica, to je hrbtenica, to je lobanja. In danes bomo govorili tudi o določenih prostorah, v katerem prostoru se nahajajo notranji organe, v katerem prostoru tiste organe lahko vplivajo na naše počutje. Ja. Če bi smo govorili spet o določenih prostorah. Meni všeč, še enkrat ponovim, zelo mi dopade slovenska beseda tekočina. Tekočina mora teči, ne pa stojati. V našem primeru, zelo pogosto, v našem telesu se dogaja postopek podobni tistemu kozarcu. Poglejte, tekočina stoji spodaj, a zgore pa ni. Enako se zgodi v našem telesu. Ja, lahko tekočina, narekavajo, se ustavi v spodnjem delu in potem lahko povzroči utopitev spolovil notranjih organov, katere so spodaj. Lahko tekočina se ustavi v srednjem delu. Lahko v takom primeru mi dobimo plevritis, pljučnico, potem pa širitev srca. Lahko tekočina se ustavi v lobanje. In lobanje lahko vidi to v obliki različnih bolezni. To je parodontoza, to je limfatski zastoj, to je zatečen obraz.
to je problema s odvodom sluzi iz nosa, tukaj gingivite, tukaj karijese, vse je med seboj povezano. Zato manualna terapija notranjih organov glih namenjena sprostitvi tistih zastojnih tekočin in dajanju svobode notranjim organom. Ampak, doktor, kako pravzaprav pridete do notranjih organov? Glejte, vendarle tu ima valutko, seveda, marsikaj se vidi. Ampak vi, če hočete pozdraviti notranje organe, jih morate na nek način doseči. Sigurno. Na začetku tudi povem, da mi imamo en mozek, drugi mozek imamo tukaj. To je solnični pletež. Tista solnični pletež zame to kot hobotnica. In tista hobotnica nezadovoljna svojimi lovkami lahko ujame določene organe, katere povezane s njej. In sigurno, kasneje, tiste organe lahko vežejo nase določene ude. In, naprimer, bom tudi povedal, da nezadovoljna jedra lahko ujame desno ramo. Nezadovoljni žolček lahko ujame vrat. Nezadovoljna vranica pa želodec lahko ujame levo ramo. Ja, ledvici pa črevesje lahko ujame kolki. In tukaj smo pri probleme. Ja, nastajajo težave na periferiji, a vzrok je v sredini. Ja, in zato govorim, da resnično pri izvajanju različnih terapevtskih tehnik mi moramo upoštevati stanje notranjih organov. In potem, ko jih z njimi malo pogovorimo, potem pa oni už nam bodo dali sprostitev in zmanjšanje bolezenskih znakov. Glejte, ravno zanimivo je, ves čas držite tele knjižice v roki, oziroma vi imate eno, tu imam jaz še 3. Pravzaprav, kako so simpatične, kot bi človek kartal, listal in vendarle dobivaš zelo, zelo pomembne in potrebne podatke. In postali ste tudi pisatelj. Ja, to je res. Zaradi izobraževalnih programov, katere izvajam v svojem študiju in na terenu, sem odločil, da napišem vrsto knjig po temeljnim metodom samopomoči, po hrani, po statiki telesa in sigurno ena iz knjig, katera namenjena pod imenom Metoda 1000 gibov, namenjena sodelovanju v obliki vsakodnevne telovadbe. Zdaj po terenu mi imamo po celoj Sloveniji 50 skupin in to je šola zdravja. In vsi tisti udeleženci sigurno mi že povedali 1000-krat hvala za to, da njim ponudil določeni sistem samosodelovanja. Vendar to je del verjetno druge oddaje. Če smo danes pri notranjih organah, potem jaz vam bom praktično prikazal vse notranje organe, katere imamo v sebi, vsak v sebi. No, pogledajte, zunanje vidiš, sigurno to je to, koža. Vendar pod kožей se dogajajo že sploh druge stvari. Tukaj mišice, tukaj limfa, tukaj različne vozlički. In pogledajte, kako je važno vedeti, kako stoji prave ključnice. To je persnica, to je ključnica. In persnica enim koncem drži ključnico in če tisti sklep ne deluje prav, potem pa nastane problema ramenskega obroča. Ja, premalo tukaj dati neki strojček ali pa fizioterapijo, treba iti v sredino. Zamislite, da to je cesta, po kateri gre hrana navzgor in odhaja hrana navzdol. In pogledajte, to je regija, katera je zelo važna z področja utisnitve. Zame zgornja odprtina lahko povzroči določen, pogledajte. Tukaj je zgornja odprtina, torakalni del v prsni koš. Tukaj je spodnja odprtina. Če smo tukaj imamo utisnitev, potem se slabše počutijo v sebi arterije, to je sonne arterije, venozni sistem, potem pa tukaj že nastane problema s hranjenjem pljuč in potem pa sigurno tukaj problema lahko nastane v ščitnice. Ko gremo malo navzdol, malo odprema pljuče, pogledajte, kaj za pljučami se dogaja. Tukaj naš motor in prezračevalne blazine. Zelo pogosto se splošno utopitev tistega dela lahko povzroči lepljenje notranjih organov med seboj in nedrsenje. A vsak predmet, kateri ne drsi, on začne, tako rečeno, stavkati, on začne lepiti in potem pa ni funkcionira prav. To je isto, kot bi mi z gospod Jane hodili cel dan, vsak dan drug ob drugem. Ja, ona ima svoje delo, jaz pa imam svoje delo.
Ja, enaku funkciju vzamejo notranji organi. Vsak potuje v svojo smer, vsak izpolnjuje svojo dolžnost. In ko skupaj, potem pa zelo pogosto ne dela prav noben organ. Zato je zelo pogosto problema pljuč, lahko prizadene problema srca in potem pa vse splošno utopitev in potem nastane izbuklina. Trebuh raste zaradi nepritočne, neurejenega odtoka limfe iz prsnega koša navzgor. Ko gremo malo tako rečem, če malo odstranimo srce, kaj vidimo? Tukaj vidimo pljučni, to je korenj. Korenska problema lahko postane močnejše probleme za pljučnih bolnikov. Tukaj lokalni zastoj tekočine v limfnih vozlah lahko zadebeli notranje tkive in lahko uteželi dostavo kisika. In ko nimaš kisika, potem pa nimaš hranjenja. To pomeni, tisti del zelo pogosto problematičen in jaz, ko izvajam določeno terapijo z rokami, jaz to počnem tako, da primem v eno roko, primem drugo in resnično, čisto enostavno čutim, kako trde prsni koš. In potem už s posebnimi prijemami govorim sa vsakim organom posebej. Ali pa to naj bo pljuče, ali pa srce, ali pa požiralnik, ali pa to drugi organe. Zdaj sem odstranil jetro. Jetra, to už spodnji balon. Spodnji balon, to je trebušna votlina. V trebušni votlini tudi zelo pogosto nered. Ja, v večini primerov zaradi nepritočnosti venoznega sistema začne povečevati jetra. In povečana jetra, ona sama po sebi začne stiskati želodec in posebej da problem vene, katera odvaja venozno kri od nog. Večina ljudi mislijo tako, da problema z nogami je povezana samo z nogami. Nič. Problema v nogah leži notri v jetri. In zato takrat, ko jaz izvajam terapijo po drenaži, po dreniranju jetrenega sistema, jaz dajem pritočnost nogam in tomu naprej. Pogledamo želodec. Želodec spet, to je ni tako čisto enostavna igračka. Tisti želodec, zelo pogosto, on ni pritočen, sam ne dobi hrano in zato želodec ne izdeluje normalne količine sluzi pa kisline. In resnično pride že do problem s presnovami. Posebno vlogo igra črevesje. To je črevesje, to je tanko črevo. Za tankim črevesjem imamo debelo črevo. Ja, mogoče tiste ljudje, kateri imajo probleme z zaprtjem, oni mislijo, da krive samo črevo. Vendar zelo pogosto neurejen prekrvitveni sistem lahko povzroči problemu na periferiji, glih zaradi tega, da center zatečen. Povem, kaj se dogaja tukaj. Ste sami zavedate, kako zgrajene grozdje. Grozdje, to imamo grozdje in imamo nogico. In tista nogica se krepi k drugemu, tretjemu, četrtemu vretencu. To pomeni problema z limfostazom ali pa neodtekanjem limfe tekočine lahko rodi problemu v vretencah. Ja. Vsi ponavadi pridijo zaradi bolezni probleme vretencev. Mi masiramo in malo tistih, kateri izvajajo terapijo na notranjih organov. Vendar začetna terapija naj bi bila narejena na začetku v trebuhu, kasneje že bo izboljšali pretok na s hrbtne strani. To pomeni, da dejansko je hrbtenica zelo, zelo povezana z notranjimi organi. Zdaj ste pravzaprav predstavili samo povezavo z debelim črevesom. Poglejte, to povezavo lahko nadaljujemo. Mi zdaj govorimo za črevesjem, kaj imamo? Mi imamo ledvice. A problema v ledvicah daje takoj problemu z prekrvavitvijo glave. Mogoče ste slišali, a mogoče sploh ni, vendar zaradi krči ožilnega sistema nastane ne sama ozka cevka, arterija, vendar ona postane tako rečena bolj ratirana.
Kaj to pomeni na primeru? To pomeni tista ledvica, katera leži na svojem položaju, pri krči, ona pride v center našega telesa. In potem pa nastane prekinitev hranjenja s arterijской krvjo in potem pa nastane pomota funkcij. In jaz, ko izvajam terapijo za spostavitve normalne legi ledvic, jaz vedno upoštevam vlečnu moč ledvičnega sistema čez arterijo. Vsi ponavadi mislijo tako, da mišice vlečejo, igrajo močnejšo vlečnu napravo. Vendar po hierarhiji najmočnejše je ožilje. In tiste ožilje, ona, tako rečem, v skrčenem stanju, lahko vleče nase določen organ in tiste organ ne deluje več. In še eno pravljico povem. Mogoče ste slišali, da za skleroz aorte. Aorta je prikrepljena s ene strani tukaj k prvemu, drugemu vretencu torakalnega dela, to je pomeni prsnega koša, druga pa spodnji del leži na 10., na 11. vretencu. In ko nastane ateroskleroza aorte, potem pa čisto enostavna, cementirana, tako rečena aorta, ona vleče nase hrbet in mi postanemo takšni. A v takšnem stanju naše telo že ni tako prekrvljeno in to je pogoj za zmanjšanje pritokov in odtokov v glavo. To pomeni, da resnično mi moramo pri zdravljenju kakršnekoli bolnika upoštevati legu notranjih organov in sprostiti koliko mogoče tiste organe, da bi oni šli spet v svoje normalno stanje. No, tole je pa bilo zanimivo predavanje. To imate verjetno tudi na svojih delavnicah, kajti vemo, da imate poleg tele šole zdravja še tudi delavnice. Ja, poskušam sigurno animirati okoli sebe tiste, kateri hočejo nekaj spoznati. Izvajam v svojem študiju posebne delavnice, na katere ljudje pridejo ni tisti samo bolniki, a tiste, kateri resnično hočejo postati boljši. Ja, in delam različne delavnice. To je praktična pomoč nogam, praktična pomoč rokam, praktična pomoč trebušnim organom, praktična pomoč srcu pa pljučem, praktična pomoč ščitnice in tomu naprej. Oziroma pripravljen sem dati določene znanje, dobrodošli v mojem studiu. Dovolite mi, da vam še naštejem, kaj vse lahko dobite oziroma kaj vse vam nudijo v kozmetično-terapevtskem studiu Orhideja na Brilejevi 12 v Ljubljani. Torej, dobite lahko manualno terapijo, mehke ročne tehnike, manualno terapijo lobanje in križa, manualno terapijo notranjih organov, estetsko ročno modeliranje obraza, estetsko ročno modeliranje telesa, masažo, limfno-drenažno masažo, vakuumsko masažo, shujševalno razstrupljevalne kure, anticelulitni program in nego telesa in obraza, kar pomeni masažo obraza, parafango, maske in nasvete na področju prehranjevanja in razstrupitve telesa. Dr. Grišin, kolikokrat pa človek recimo mora priti k vam na terapijo, koliko časa traja terapija, da bi morda neke take težave, o katerih sva danes govorila, dokaj uspešno pozdravil? Spet odvisno od stanja bolnika. Ja, bolj starostni ljudje, starostniki ali pa bolj bogi ljudje, ja, oni imajo pri meni tako bolj individualno obravnavo. Jaz starostnika obravnavam enkrat tedensko, da ne prehitevam postopki, da tiste strupe, kateri lahko bi šli navzven, ne tako bi obremenjevali limfni sistem človeka in ne bi preveč pretirano obremenjevali jetreni sistem. To je treba zelo paziti. Ja, drugače, čim bolj akutna problema, tim bolj pogosto treba priti. Včasih pridijo 2-krat, včasih 3-krat tedensko. V večini primerov priporočam priti 5-6 obiskov z naslednjim sodelovanjem. Vsakemu dajem domače naloge. Vsak od mene dobi določeno celo vrst nalog.
Ja, in tiste naloge, sigurno, jaz kasneje vprašam, ali kako ste bili uspešni. Jaz nikoli ne vzamem odgovornost za vaše telo brez vašega sodelovanja. To, da ste prišli kot v trgovino za pokupkaj, za darilom, sploh ne pomeni, da lahko vam podarimo danes. Mi hočemo vam dati nekaj, vendar s pomočjo izobraževalnega sistema, s pomočjo spoznavanja nekaj novega, o delovanju notranjih organov in sigurno s praktičnoj pomočjo v strokovni, upam, da so strokovna pomoč, malo drugačna pomoč, katero malo kdo izvaja v Sloveniji. Kaj pa reakcije, recimo pri takem manualnem zdravljenju? Pri manualnem zdravljenju je sigurno lahko različne reakcije, vendar tiste reakcije, oni ne morajo biti močne, to ni drastične reakcije. Mogoče včasih neka razdraženost, mogoče ni velika glava bolj, mogoče stanje zaspanosti. Včasih nekaterim pride tako rečeno izločenje strupov čez posebne cevi. Cev, nos, zelo pogosto pride do izločenja sluzi čez nos, to je pomeni stanje nahoda. Nekateri dobijo drisku, to je pomeni spet pospeševanje strupov iz našega prebavnega trakta. Nekateri, žalostno vendar, dobijo neveliko temperaturo. Temperatura kot vročica, katera lahko postane znak aktivacije notranjih borbenih postopkov. Telo zna, vsako telo se zna boriti, samo to, da mi moramo sigurno slediti. In domače naloge ali pa izpolnjevanje mojih nasvetov je meni zdi koristno in obvezujoče tudi. Ja, bi rekla. Poglejte, kaj pa, kada recimo dejansko zdravite notranje organe, kakšne so pa mogoče omejitve, za koga to ni primerno, ali pa mogoče kakšna bolezenska stanja, pri katerih to ni primerno? Ja, mi imamo tudi absolutne kontraindikacije. K absolutnim kontraindikacijam spadajo akutne vnetne bolezni, visoka telesna temperatura, akutne nalezljive bolezni. Ja, akutne vnetne bolezni notranjih organov, vključno z gastritisom in hepatitisom. Seveda tukaj rak in tumor, sigurno tukaj tromboza, mogoče spontane krvavitve, posledica prenesene kapi, to je pomeni mogoče prvi mesec, dva je to kontraindikacija, enako posledica srčnih infarktov, to je tudi akutne postopki. In kasneje že kot rehabilitacijske postopki mi lahko izvajamo takrat, ko bodo nehali tako rečeno močne poslabšanje stanja bolnika. Kamni v ledvicah in žolčniku. In tukaj še ena kontraindikacija, to je posebne vsadki, vključno kontraceptivno špiraljo in srčnim spodbojevalnikom. Vedno govorimo, tisto telo, katero prilagodilo se k svojemu stanju, ja, naj bo takšno. Tisto telo, katero ni sposobno prilagoditi in zboleva, kaže znaki, ne vem, znak bolečine, potem pa lahko postane za nas indikacije. To pomeni, obstaje stroge, močne, absolutne kontraindikacije in obstaje tiste, katere relativne kontraindikacije. Ja, in posledica različnih travm, poškodb, sveže travma ne smemo, mogoče dokler kost ne zraste. Vendar zanimivo to, da manualne terapije ali pa mehke manualne tehnike pri različnih zlomah kosti lahko zaradi izboljšanja limfnega toka zmanjšajo oteklino in roka ne boli takrat, ko je še roka v gipsu. Gips omejuje, gips stisne in potem pa roka začne širiti. In mi pa lahko na razdalje s aktivacijo različnih limfnih motorjev mi lahko usposobimo odtok in potem pa ne gre takšna bolečina po noči. Mogoče ste slišali, da večina bolnikov čuti probleme glih po noči, se zbujajo zaradi bolečin in zame to je znak venoznega in limfnega zastoja. Podnevi smo aktivni, migamo. Podnevi telo funkcionira, koliko sposobno. Po noči pa ležimo
In takrat, ko ležimo kot tjuleni, to je moje spet nekaj posebni izraz, ko ležimo kot tjuleni na posteli, verjamte mi, telo zateka. Mi moramo vstati in začeti nekaj delati. To vam želim. Doktor, samo še 2-3 besedice, poglejte, pa res na kratko, ampak všeč mi je, kaj ti slišala sem, da vam pravijo ljudski doktor, ljudski zdravnik. Veste, za me je to tudi zelo dobro, da lahko pridem v kakršnokoli kolektiv. Ja, zdaj, ko sem ponudil Sloveniji šolo zdravja, korakam po vsem krajem lepe dežele Slovenije. Pridem in v Mursko Soboto, pridem in v Maribor, imeli smo srečanje na mostu na Soči, oziroma v tistih krajah, ki izvajamo naše aktivnosti. Mi imamo zdaj 50 skupin po celoj Sloveniji, 1200 članov, to je kar velika številka. To pomeni člane, ne pa oboževalcev. Oboževalcev še več, a obiskovalcev manj. Zanimivo. Ja. A opazovalcev še več. To je to. Doktor, gledajte, želim vam, da bi še naprej dobro zdravili te naše tegobe in težave. Znanja vam ne manjka, dobre volje tudi ne in seveda to je to, kar si pravzaprav želimo takrat, ko nas nekaj zares boli. Hvala lepa, nasvidenje. Hvala vam.